Učenci pozdravljeni! Danes bomo pri likovni umetnosti slikali sončnice. Pri tej nalogi bomo uporabljali tople in hladne barve. Pri današnjem delu bomo potrebovali list A3, črn flomaster, čopiče in vodene barve. Da bomo pa današnjo likovno nalogo lahko res dobro opravili, pa si najprej poglejmo ta barvni krog. Na levi strani barvnega kroga imamo hladne barve. Te barve nas spominjajo na zimo, na mraz, na nekaj hladnega. In to so različne zelene barve in različne modre barve. Na desni strani pa imamo tople barve. Torej spominjajo nas lahko na sonce, na poletje, na vročino, na ogenj. Torej ob takšnih barvah, ko jih gledamo, imamo občutek topline. To so pa rumene, oranžne, rdeče. In današnja likovna naloga bo sestavljena iz toplih in iz hladnih barv. Poglejmo si, kaj sploh bomo delali. Prvi korak naše likovne naloge je, da s črnim flomastrom na A3 list narišemo sončnico. Potrudimo se, da je naša sončnica čim bolj na sredini lista. Nato s črnim flomastrom vse naokrog sončnice po listu narišemo različno velike kroge. Pazimo, da bodo krogi narisani dovolj na gosto. Uporabljaš lahko večje in manjše kroge. Nato v tretjem koraku te kroge narišemo tudi v sredino sončnice. Prav tako pazimo, da jih narišemo dovolj na gosto. Narišemo lahko večje in manjše kroge. Za barvanje cvetov sončnice bomo uporabili dve topli barvi, to sta pa rumena in oranžna barva. Tako bodo pa na koncu izgledali naši cvetovi. Kako lahko dobimo takšno prelivanje barv, torej prelivanje rumene in oranžne, pa si sedaj poglejmo v videoposnetku. Na en del lista sem nanesla rumeno, nato bom pa na drugi del lista sončnice nanesla oranžno barvo. Pazim zares, da barvam natančno in počasi. Ko sem tako pobarvala oziroma nanesla dve topli barvi, sedaj z vodo potapkam med obema barvama in se tako barvi prelivata. Ko smo pobarvali vse cvetove sončnice, se pa lotimo barvanja notranjosti sončnice. V tem koraku bomo uporabili različne rjave barve. Pazimo, da barvamo natančno. Sedaj pa se lotimo barvanja krogov, ki smo jih narisali po listu okrog sončnice. Za ta korak bomo uporabili hladne barve, in sicer modro. Uporabljate lahko vse modre barve, ki jih ponuja vaša paleta vodenih barvic. In še en hiter nasvet. Za barvanje krogcev uporabi tanjši čopič, saj boš le tako lahko barval oziroma barvala dovolj natančno. Prav tako pazi, da ne barvaš preveč po flomastru, saj se le ta rad razlije. Torej, za modro, ki je hladna barva, začnemo barvati krogce. Potrudimo se, da barvamo natančno in da ne barvamo preveč čez ali po flomastru. In tako izgleda moj končni izdelek. Pa si poglejmo še, kako pa izgledajo izdelki učencev tretjega razreda.
Sedaj pa ti želim obilo užitka ob ustvarjanju in barvanju naših sončnic.